Dobro večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, vabljeni v 55 minut zasledovanja resnice in dejstev. Pravi, da je samo hitra resnica prava resnica. Navdušen je nad Janševim načinom vodenja vlade, vendar je slednjo zapustil. Da, prav ste slišali. No, ne glede na to, programski tajnik državljanske liste, čeprav je zapustil ministerstvo, pravi, da bo ustrajal v politiki. Vprašanje pa je, zakaj je torej zapustil ministerstvo, koliko po svoji, koliko po strankarski volji. V studiju 5 nocoj zasledujemo izzive, kako in po čem bi merili učinkovitost sodstva, kdaj bo Slovenija dočakala stečajno zakonodajo, ki bo pravičnejša in časom primerna in nenazadnje, ki bo poudarjala večjo vlogo upnikov. Kaj bi prinesla morebitna odprava sodne preiskave, pa tudi o tem, kaj nocojšnji gost zapušča Črnaču in drugim izvršilno pravosodnim rodovom. V studiju 5 nocoj gostim doktorja Senka Pličaniča. Dobro večer. Dobro večer. Imate zdaj več dela, manj dela, ste bolj sproščeni, ko niste več del izvršilne veje oblasti ali kako? Ja, dela je približno enako. Moram reči, da v teh dveh tednih, dobrih dveh tednih po odstopu se tempo ni ničemer zmanjšal. Zaenkrat še ne. Koliko po svoji volji, koliko po strankarski volji ste odšli iz vlade? Upoštevaje tudi to, da je ogromno dela nedokončanega, kar vas recimo boli, kar ste večkrat tudi za medije poudarili, ne? No, pogledajte, mislim, da vsak odgovoren človek, ki se nekega projekta loti, nekega dela, si ga želi dokončati in z tega vidika mi preprosto v resnici iskreno povedano, ni bilo najbolj po volji to, da sem sredi nekega dela to delo zapustil. Po drugi strani je pa seveda bilo jasno, da druge poti ni, potem ko je Komisija za preprečevanje korupcije objavila, kar je objavila in obremenila oba vodilna javna funkcionarja v Sloveniji. Ampak ne glede na to, vzamete stvari iz konteksta in rečete, navdušen sem nad Janševim načinom vodenja vlade. Ne glede na to, da je morda moralno in etično zdaj sporen, kar ste sami med vrsticami povedali. Ja, tukaj ne gre za jemanje iz konteksta, gre za to, da, kot sem tudi že povedal, vsak človek ima dobre in slabe strani, vsak človek ravna tako in drugače, dela napake v svojem življenju, poklicnem, zasebnem in je treba človeka celovito gledati. In v tem smislu je tudi ta ocena, ki sem jo podal v zvezi s predsednikom vlade aktualnim, takšna, kakršno sem jo dal in še vedno enako mislim. Ima dobre strani in ima tudi slabe in torej tudi dela napake. Ena teh je bila ta, da ni ravnal pravilno po objavi poročila protikorupcijske komisije, mislim, da bi moral se umakniti po tem. Enako velja seveda za drugega vodilnega politika, ki je bil enako obremenjen, to je gospod Janković, tudi on bi se moral umakniti z javne funkcije, torej županske funkcije. Vi ste pravnik in dobro veste, kaj je avtoriteta, ne? Avtoriteta prava, vladavina prava, kaj pa Janša je avtoritativen, kar mu mnogi očitajo, ali kako je bilo delati z njim? Lahko samo ponovim, kot predsednik vlade, ocenujem ga pa za čas, ko sem sam sodeloval v vladi, torej to slabo leto, je kot predsednik vlade res se izkazal. Torej je zelo sposoben vodja, menedžer, ve, kako je treba voditi nek tim, neko skupino, ima dober pregled nad celotnim, torej nad vsemi področji, nad vsemi resori, nad vsemi ministrstvi, tudi zaradi dolgoletnih izkušenj, ki jih ima. Tako da tukaj lahko sklenem zagotovitvijo, da je zelo dobro predsednik vlade. Bil v času, ko sem pač jaz to lahko presojal. Zakaj mora imeti zakon o integriteti in preprečevanju korupcije pravno varstvo? Zakaj je zdaj to jabolko spora, ne? Več zadev je bilo že pred Janševo in Jankovičevo, pa se nihče od visokih politikov ni uspotikal to. Prejšnji torek je bil tukaj poslanec Jožef Jerovšek, ne? Pa je dejal, da če bi poslanec bil vedež, potem ne bi bil revež, ne? Zakaj so tisti, ki so predlagali, pa tudi zakonodajna pravna služba državnega zbora je spustila to, da pravnega sredstva ni, ne, v tem zakonu? Lejte, tu stvari so zelo jasne, oziroma mislim, da tu o tem ne more biti nobenega dvoma. Vsak državni organ ima neke pristojnosti in torej zakon mora zelo natančno urediti, kako te svoje pristojnosti izvaja po kakšnem postopku. In če gre za take pristojnosti, kot jih ima ta organ, torej Komisija za preprečevanje korupcije, ki v svojih aktih, recimo v tem poročilu, izraža neke svoje ugotovitve o integriteti, o korupcijskih tveganjih in tako naprej, in s tem lahko nekoga obremeni, nekoga, ki upravlja javno funkcijo, je popolnoma jasno, da ta nekdo, ki je s tem obremenjen, mora imeti neko ustrezno pravno, praviloma bo to sodno,
varstvo, da se brani zoper te očitke. In ta, v tem delu zakon ni dober. Je pravzaprav zakon slab, ker tega ne ureja dovolj jasno. Pravzaprav sploh tega ne ureja in ni dovolj jasno, kakšno je to sodno varstvo. Zdaj, glede na zadnje odločitve upravnega sodišča, se zdi, da je upravno sodišče drugače kot v preteklosti. Le nekako se postavlja na stolišče, da je to sodno varstvo v upravnem sporu. In če je to tako in če bo pri tem obstalo, je to edino pravilno, ker sodno varstvo, ko gre za recimo morebitne nezakonitosti pri postopku nekega državnega organa, tega ali pa kateregakoli drugega, vsak se lahko zmoti, ali pri vsebini tistega, kar v nekem aktu piše, v tem primeru v poročilu, je edino pravo, ustrezno sodno varstvo v upravnem sporu. Zdaj, vaša stranka je šla iz koalicije, ne? Zdaj pogovarjajo se, več strank se pogovarjajo o projektni vladi, za zdaj kaže zelo slabo, ne? Se vam zdi zdaj, da je vlada oziroma država talec Janeza Janše, ki pač ne upošteva teh etičnih standardov, ki za javnega funkcionarja, sploh v izvršilni veji oblasti, morajo biti zelo visoki, torej talec Janše država, ali Viranta, ki je pač prvi zapustil voz in ne zavedajoč se posledice, kaj pravite? No, zdaj, jaz mislim prvič... Ker kriv je Virant, odgovoren je Virant, na potezi so drugi pravi premijer, ne? Ne, zdaj, treba je vedeti, zakaj smo se v tej situaciji znašli. V tej situaciji smo se znašli zato, ker je Komisija za preprečevanje korupcije ugotovila, kar je ugotovila. Torej, obremenila je oba vodilna javna funkcionarja, torej gospoda Janša in gospoda Jankoviča in v urejenih demokratičnih državah se v takih primerih taki javni funkcionari, taki politiki umaknejo v tistem trenutku, v tistem hipu, dokler se ne razčisti, ali je to, kar tak državni organ trdi res, ali ne. In seveda, da bi pa to lahko razčistili, pa mora biti urejeno in mora biti popolnoma jasno, da neko sodno varstvo, takšno, kot sem prej opisal, obstoja in zlasti tudi, kar je posebej pomembno, da je tako sodno varstvo hitro. To ne sme trajati leta in leta, to se mora zgoditi zelo hitro. Torej, zato smo v tej situaciji. Ne, ker bi kdorkoli od preimenovanih vlekel neke poteze, ki ne bi imele osnove v tem, torej v poročilu protikorupcijske komisije. Jaz mislim, kot sem že tudi velikokrat povedal, da bi morala oba javna funkcionarja takoj po tem poročilu se umakniti svojih funkcij in potem na sodišču dokazovati svoj prav, oba namreč trdita, da trditve protikorupcijske komisije ne držijo. In ker tega nista storila, zlasti je tukaj pomemben predsednik vlade, če govorimo o koaliciji, in ker se on ni umaknil, kot bi se moral v urejenih demokratičnih državah, je državljanska lista lahko naredila edini korak, ki je bil tukaj logičen in to je ta, da se je umaknila iz koalicije. Ker ni želela biti v koaliciji, ki je obremenjena, torej katere predsednik ene od strank, predsednik vlade je obremenjen z takim dvomom v zakonitost, v integriteto, kakršen je bil izražen v poročilu protikorupcijske komisije. Z Virantom se poznata predsednikom državljanske liste, bivšim predsednikom državnega zbora 20 let, če so moji podatki točni. Približno nekje, ne? Sta tudi prijatelja. Je politika to vajno prijateljstvo poglobila ali v bistvu sta prišla v eno krizo prijateljstva? Sliši se namreč, da državljanska lista več ni enotna. Vi ste programski tajnik stranke. Lejte, mi da so res prijatelje že dolga leta. Res pa je, da so se zdaj znašla v novih vlogah. Torej, niso še sodelovala na ta način, da bi bila politika, da bi sodelovala v politiki in tudi v razmerah, v kakršnih smo. Torej, ne smemo pozabiti, da je Slovenija v hudi krizi, ekonomski in tudi siceršnji. To se namreč te dneve zdaj kar malo pozablja. Vsi se ukvarjamo ali pa ukvarjajo s tem, kako iz te politične blokade. Vendar pa ne smemo pozabiti, da je to glavni fokus, ki bi ga morali imeti. Torej, v takih razmerah je zanesljivo marsikaj na preizkušnji. Jaz moram reči, da v tem času slabega leta ministrovanja sva zelo dobro sodelovala. Mogoče je bilo premalo časa za pogovore, kar je pa razumljivo, glede na tempo, kakršnega smo imeli. Mislim pa, da sva se oba marsikaj naučila, zlasti glede tega, da je treba redno in odprto in argumentirano komunicirati, diskutirati in potem sproti razreševati mora biti na različne poglede, na različne vprašanje, ker je spet čisto naravno, če gre za dva človeka. Eno vprašanje še ostane odprto. Koliko ste enotni stranki? Lejte, jaz mislim, torej, v tem času od začetka te koalicije, od začetka mandata te vlade, vključno s tem dogajanjem v teh zadnjih tednih, smo vedno znali to enotnost poiskati. So bile razlike v stališčih, glede marsičesa, tudi že prej, pred objavo poročila protikorupcijske komisije,
pa smo z nekim pogovorom argumentiranim znali nekako priti potem do nekega stališča, s katerim smo se lahko strinjali in jaz sem prepričan, da bo tudi v tem primeru tako. Vi ste nova stranka, ne? Nastali ste leta 2011 pred volitvami, ki smo jih imeli predčasno, se pravi 4. decembra. Ne? V kandidacijskem postopku ste naredili dve večji napaki. Imeli ste Trudo Pepelnik iz Ruš in pa gospoda Vogrina. Ne? Kako to, da se nove stranki, se vam zdi, da lahko pri ljudeh, ki tako ali tako nimajo zaupanja v politiko, potem se predstavi neka nova politika. Ne? Na nek način ste, morda se boste strinjali ali pa ne, to, kar je bil zares nekoč. Ne? Nova stranka pa zgodbe. Ne morda tako težke, ampak vendar le napake so tukaj. Pa ne nazadnje je gospa Pepelnik zamolčala, ne? Da je bila mnogo, mnogo prej, kar je potem razkril večer, pravnomočno obsojena. Ne? No, treba je verjeti, da to stranko smo naredili, oziroma jaz sem se nekako kasneje temu priključil, ljudje z približno isto energijo. Želeli smo stopiti v slovensko politiko z namenom spremeniti načine vodenja te politike, prepeljati neke druge vzorce obnašanja, več pokončnosti, poštenost, skratka neke vrednote, za katere se zdi, kot da jih v Sloveniji več ni, so pa nujen pogoj za to, da iz Slovenije naredimo to, za kar imamo vse možnosti, torej eno uspešno državo, v kateri bomo vsi dobro živeli. Zdaj, seveda, kot neko stranko delaš in iščeš kandidate, se lahko pač marsikaj zgodi, tudi kakšno napako narediš, tudi mislim, da ta stranka jo je naredila, še kakšno drugo, tudi poleg teh, ki se jih omenili. Pomembno pa je, tako kot tudi sicer to velja v življenju, da se jih teh napak nekaj naučiš, ne? Da ne greš mimo njih, da jih ne preskočiš, da jih ne ignoriraš, ampak da preprosto pogledaš resnici v oči in vidiš, kje si kaj naredil narobe in potem v bodoče tega ne delaš. Pred 10 meseci sem poiskal izjavo, je Branimir Štrukl, ta glavni tajnik Sviza, izjavil, da je Senko Pličanič v tem smislu, ne citiram, ne, prijeten človek, ne, brez ostrih robov, ki pa bo v politiki potegnil kratko. Se zdaj uresničila Štrukljeva prerokba? Ne, lejte, niti približno, ne. Jaz sem že nekajkrat povedal, pa bom zelo tukaj na tem mestu to še enkrat. Nikoli nisem pričakoval, da se bo zgodilo, kar se je. Zgodilo pa se je, da sem začutil, da je politika, kot jo jaz razumem, torej kot neko odgovorno, strokovno upravljanje države ali pa določenega resorja, nekaj, kar mi zelo leži, kar je nekako mi pisano na kožo, tako da ravno te moje karakteristike, tudi to, recimo, da so robovi bolj mehki, je nekaj, kar jaz mislim, da v slovensko politiko je treba pripeljati. In jaz sem dal vse od sebe, da v tem slabem letu to pokažem ljudem, da se to da in ne samo, da se da, da s tem lahko dosežeš bistveno večje rezultate, kot pa z nekakšnim drugačnim pristopom, recimo z ostrimi robovi. Imam vrst izkušenj res kup različnih izkušenj tega slabega leta, ki to potrjujejo. Torej, da je treba se vprašanj povezanih z vodenjem države lotevati na tak način. Ne? Z empatijo, ne? Z pogovori in tako naprej. Pomembno je tudi, kakšni so ti pogovori. Pogovori morajo potekati tako, da se ti postavljaš v položaj nasprotne strani, da poskušaš razumeti njegov položaj, njegove argumente. In na ta način ogromno lahko dosežeš. Res pa je, da je hkrati tudi moja izkušnja ta, da sem bil pravzaprav osamljen pri takšnem načinu vodenja politike. Prepričan sem, da ko ne bo to več osamelec, ko bo nekako dovolj velika kritična masa v politiki, torej ljudi v politiki takšnih, se bo začele stvari v Sloveniji spreminjati. Dokler pa bodo ostri robovi, temelj in osnovni način delovanja v politiki pa smo obsojeni na vrtenje v krogu. Mislim, da ste točno 365 dni potem, ko je bila podpisana koalicijska pogodba, podpisali odstopno izjavo, v kateri ste v bistvu tako malce polaskali premijeju Janši, ne, da ga zelo spoštujete, da mu želite vso dobro. Ampak dobro, ni to moje vprašanje. Ne. Kaj so recimo tisti ključni poudarki, na kar pa ste ponosni? To pa sem naredil. Ja, poglejte, torej trije so ključni poudarki. Prvič, zelo jasno sem pokazal za oba ključna segmenta resorja, ki sem ga vodil, sodstvo na eni strani, javni sektor na drugi, kakšno je dejansko stanje. Zelo natančno smo pokazali, da je dejansko stanje v sodstvu slabo, da je sodstvo premalo učinkovito in enako, ko gre za javni sektor, pokazali smo, da je pogosto pretirano se razrasel v zadnjih letih, da je pogosto zelo neracionalen in da je pogosto tudi kakovost javnih storitev prenizka, torej nižja, kot bi si jo želeli v Sloveniji. Drugič,
zelo jasno sem pokazal tudi razloge za eno in za drugo. Zakaj je stanje v sodstvu takšno in na drugi strani, zakaj je javni sektor takšen, kakršen je. In tretjič, pripravili smo in v enem večjem delu tudi dali že v postopke medresorskega usklajevanja in ostale predpisane postopke, tudi rešitve, zakonodajne rešitve, s katerimi, za katere smo presodili, da bi v okviru pristojnosti, ki jih imamo, lahko pripomogle k izboljšanju stanja tako v sodstvu kot v javnem sektorju. Tako da to mislim, da so pomembni koraki, ki sem jih nekje pač na sredini zaključil in to mi, kot sem uvodoma povedal, nekako je vzbujalo in še vedno vzbuja neko nelagodje, ker sem želel to dokončati, ampak prepričan sem, da kdorkoli bo v resnici želel stvari spremeniti na boljše na teh dveh področjih, bo moral približno iste korake voditi ali pa peljati, kot smo jih mi pripravili. Torej, približno iste zakone spreminjati na približno enak način, kot sem to sam pripravil, preden sem odšel. Koliko vas je oteževalo to, da ste bili pogajalec ob tem, da ste bili minister? Ne? To je namreč bila izjemno zahtevna naloga. Ne? Ja, pogledajte, že takoj na začetku mandata sem padel takoj v ta pogajalski proces in moram reči, da me je takrat to zelo obremenjevalo. Torej, predvsem zato, ker so ta pogajanja, ki po definiciji, kakršenkoli pogajanja, lahko trajajo ure in ure in ta tudi so, pravzaprav bila nekaj drugega kot pogajanja. Saj en večji del tega časa, saj recimo ena dva meseca, to sploh niso bila pogajanja, ampak neko hodanje na te razgovore, kjer je vlada vsakič nekoliko popustila in poskušala sindikate javnega sektorja prepričati, da so to predlogi, ki bi jih pa zelo lahko sprejeli. Sindikati so po strano zavračali do neke točke skoraj vse te približevalne predloge vlade. Tako da to niso bila nobena pogajanja. Ko so se pa začela, se je pa tudi stavka začela in potem je pogajanje prevzel kolega Vizjak in jih uspešno tudi zaključil. Tako da večino tistega časa, ki sem ga jaz sam namenil pogajanjem, sem imel, bi rekel, slab občutek, zato ker to niso bila pogajanja in dosti krat je prevladoval občutek, da neproduktivno trošimo čas, ki bi ga sicer moral takrat, že na začetku mandata, namenjati ravno tem projektom, ki sem se jih tudi zato lahko lotil potem nekoliko kasneje. Ne? Vzeli so vam tožilstvo, ne? Kako danes vidite to potezo SDS-a in težnjo njihovo, predvsem luči tega, kar se zdaj v okviru nadzora dogaja na relaciji Zvonko Fišer, Gorenak in pa Brezigarjeva kot državna sekretarka? Ja, lejte, še vedno mislim enako kot na začetku mandata. Takrat je bil eden od glavnih argumentov, zakaj bi bilo bolje, da pristojnost, ki jo ima izvršilna veja oblasti, vlada, v razmerju do državnega tožilstva, ostane v pravosodnem ministrstvu, kot pa da gre v ministrstvo za notranje zadeve, ravno ta, da je tukaj v tem ministrstvu nekoliko bolj odmaknjena od te, torej, da je možnost nekega vplivanja politike na delo tožilstva manjša, pa tudi vides je pomemben. Ne? Ta vides, kakorkoli se mogoče kakšnemu od gledalk in gledalcev to zdi nepomembno, ampak vides neke demokratičnosti, neodvisnosti in tako naprej je tudi pomemben. Tako da enako mislim, zdaj, kaj se konkretno dogaja zdaj v teh zadnjih dnevih, tednih na relaciji MNZ tožilstvo, ne vem, zato tega ne morem komentirati, ne morem zdaj komentirati v tem smislu, da bi rekel, aha, to pa potrjuje to, kar sem jaz na začetku mandata govoril. Mislim pa, da tudi če nič ni na tem in če se to ne dogaja, v vsakem primeru bi bilo bolje, da je tožilstvo v okviru pravosodnega ministrstva. Bom vprašal takole, ali je sodstvo preobčutljivo ali pa ima izvršilna veja oblasti preveliko težnjo potem, da bi pa vendarle vplivala na avtonomijo, predvsem v smislu vsebine, ne? Se na učinkovitost pa hitrost da, ne? Vsebina je tukaj sporna. Ne? Točno, lejte, to ste zelo dobro se postavili. Učinkovitost in hitrost sojenja je eno vprašanje, avtonomija pri odločanju v konkretnih zadevah pa druga. Torej, ta vlada, katere del sem še do pred kratkim bil, nikoli, niti pod razom ni razmišljala o ničem drugem kot o tem, kako povečati učinkovitost. Ne? Kako sodstvu pokazati, da je treba na področju učinkovitosti, hitrosti, tudi kakovosti sojenja, narediti še precej korakov naprej. Nikoli pa nismo niti, kot rečeno, niti za trenutek pomislili, da bi kakorkoli posegli v avtonomijo sodstva, veste, to bi bilo smešno, ne? Da bi kdorkoli, ki resno razmišlja o nekem napredku v neki državi, v tej smeri razmišljal. Tukaj gre za samostojno vejo oblasti, katere avtonomije treba čuvati kot punčica svojega očesa, hkrati pa doseči, ne, skupaj s sodstvom, ne,
to, da bodo hitreje in bolj učinkovito delali. In ravno temu so se upirali. Res pa je, da z argumentom, ne, da vse spremembe, ki jih predlagamo, so spremembe, s katerimi želimo se vplivati na njihovo avtonomijo, torej na odločanje v konkretnih zadevah. Jaz moram še enkrat tu na tem mestu pojasniti gledalkom in gledalcem, naši predlogi sprememb so šli ravno v obratno smer, v krepitev njihove avtonomije, v krepitev samostojnosti sodne veje oblasti kot take, ker kaj je recimo eden glavnih predlogov? Prenos določenega dela pristojnosti, za katere je pristojen zdaj minister pristojen za pravosodje, na predsednike sodišč. In to okvalificirati kot poseg v avtonomijo, to mislim, da je vsakomu jasno, da je resnica ravno obratna. Pa verjetno ste se pogovarjali o teh spremembah tudi z Maslešo, se pravi predsednikom Vrhovnega sodišča. Kaj ste zaznali? Je sodstvo naklonjeno vrh sodstva temu ali ne? Najprej moram povedati, z gospodom Maslešo sem jaz spostavil odlično komunikacijo, dobro sva se razumela in upam, da je to še vedno tako kljub temu, da nisem več minister. Mislim, da zelo dobro razume, kakšni problemi so v sodstvu, tako da to velja za njega osebno. Dosti krat sem pa imel občutek, da je tako v Vrhovnem sodišču, pa tudi sicer v sodstvu, tukaj so še neke umestniki, neke torej, strukture, ki pa si mogoče ne želijo sprememb, kot si vsi želimo in da se dosti krat potem doseže, da te strukture, ti umestniki dosežejo tudi potem spreminjanje stališč, vrha, sodstva in podobne zadeve. Torej, nisem se mogel znebiti občutka, da ne, se nekaj podobnega dogaja. Mogoče samo še to, pa greva potem na oglase. Ne? Ali bi ta težnja, ki je imela SDS po reelekciji sodnikov, torej, da ne bi bilo trajnega mandata, ali bi ta prinesla večjo učinkovitost sodnikov ali večji vpliv politike na avtonomijo sodstva? Kaj pravite? Ne, zdaj, če poskušam biti maksimalno dobro nameren pri interpretaciji tega predloga, bi rekel, da je recimo razlog za tak predlog ravno v neki nemoči tistih, ki razmišljajo o tem, kaj narediti v razmerju do sodstva, da se bo nekaj spremenilo na boljše, če pa sodstvo samo tega noče, a pa če preprosto noče v resnici v oči pogledati in ves čas zatrjuje, vse je super, vse je odlično, nobena sprememba ni potrebna. In da je potem to mogoče bil nek poskus, pa dajmo še enkrat preveriti mandate sodnikov. Ne? Ampak, lejte, tudi če bi razmišljal tako, tudi v tem primeru je ta predlog popolnoma nesprejemljiv. Ne? Sodniki, ki imajo mandat, imajo trajni mandat, takšna je slovenska ustavna ureditev in v to ni mogoče posegati. Za nazaj. Pač pa za naprej, za nove sodnike, ali pa za nek nov sistem, pa sem jaz predlagal, to je tudi eden od mojih predlogov, niti ne uvedbo torej, začasnega mandata, za kar bi bilo tudi potrebna sprememba ustave, pač pa bolj strogo preverjanje tistih, ki so kandidati za sodnike. Torej, predlagali smo, da bi se za tiste, ki želijo postati sodniki, uvedel poseben izpit tudi potem, ja, in ki bi, torej, pred tem bi pa morali dati skozi neko posebno šolanje v posebni sodniški šoli, tako kot ima to urejeno marsikatera država članica Evropske unije, kjer bodoči sodniki poslušajo in se učijo in potem morajo tudi spiti iz tega upravljati, če kaj druge, kot je samo pravo. Se, nekdo, ki ne bo nosilec samostojne veje oblasti, kar sodstvo je, mora imeti nekatere druge veščine, ne samo to, da pozna pravo. In tukaj mislim, da se je v vseh teh preteklih letih delala napaka, tudi na tistih šolah, na katerih se bodoči sodniki šolajo, to so pravne fakultete, in ena teh je tudi institucija, v kateri sem sam zaposlen. Torej, več poudarka bi bilo treba dajati nekaterim drugim veščinam, drugim vsebinam, ki bi jih vse sodniki, torej bodoči sodniki morali imeti, da bi potem v resnici lahko bili to, kar ustava od njih zahteva, to je nosilci ena od dveh državnih oblasti. 1996 ste bili štipendist v Združenih državah Amerike, 2006 gostujoči profesor na Golden Gate, če se ne motim, ne? Tam ste se tudi za okoljsko pravo navdušili, ampak dobro, moje drugo vprašanje je, Amerika ima Združene države reelekcijo, ne? Pa je zelo demokratična država. Ne? Točno. Ampak točno. Je sodstvo bolj učinkovito, zakaj? Spoznali ste tisti sistem, verjetno ste se pozanimali, ste strokovnjak tudi za upravno pravo, zakaj je tam sistem bolj učinkovit? Gre za tradicijo demokraciji v navezavi s pravo ali kako? No, moram vam vmes povedati, postavljate samo odlična vprašanja, tudi vsa ta dosedanja so bila taka in tudi to je vprašanje, ki tere zdaj več odgovorov. Ne? Zdaj, res je, ne? Ni trajni mandat sinonim demokracije. Ker ravno Amerika, ki je recimo ena od zastavonož demokracije,
ne pozna trajanega mandata. Ne? Tako da to enačiti z demokratičnostjo, trajni mandat je zato neprimerna. Zdaj, zakaj tam sodstvo bolj učinkovito? Prvič, ker je sistem pravni drugače naravnan, kot ga mi poznamo v Sloveniji in tudi druge evropske države, z izjemo Britanije, poznajo drugačen sistem, kjer sodišča, sodstvo nimajo tako velike vloge kot v ameriškem sistemu. Tam so sodišča tista ključna, ključni ustvarjalci prava, ključni odločevalci, torej imajo večjo težo kot recimo zakonodajno telo. Ne? To je ta ameriški, anglosaksonski pravni sistem. To je temeljni razlog. Ne? Pa še senatorji pa kongresniki so verjetno bolj resni kot naši politiki včasih, ne? Torej, lejte, tudi s tem bi se najbrž lahko strinjal. No in zdaj, ker je to izhodišče takšno, seveda tudi je sistem šolanja pravnikov na splošno in tudi bodočih sodnikov in tudi vrednote, ki se od njih pričakujejo in druge veščine, o katerih sem prej govoril, ste recimo na samozavest, na pokončnost in tako naprej, torej bistveno bolj v spredju, kot so v Sloveniji. In zato tam tisti, ki postane sodnik, v resnici to vse ima. In jaz sem jih spoznal v obeh svojih bivanjih enoletnih v Združenih državah, kar nekaj sodnikov in moram reči, da to je tisti ideal, ki ga imam jaz pred očmi, tudi ko sem poskušal torej, neke spremembe v Slovenijo upeljati, to je tisti ideal, ki bi, kateremu bi morali tudi mi težiti. Ne? Take sodnike bi mi rabili. Ne? To so ljudje, ki so res avtoritete, pred katerimi, to je moja izkušnja, je trepetal tudi sam guverner Schwarzenegger. Ne? To je v resnici, ko se sliši tam beseda judge, sodnik, to se ljudje postrojijo. Ne? In dobro, tega najbrž nikoli ne bomo dosegli, ker je sistem pravni drugačen, ker sodišča nimajo take teže kot v Ameriki, lahko se pa temu precej približamo in to bi moral biti cilj. Ne? Torej jaz bi si želel samozavestne, odgovorne, strokovno seveda odlično usposobljene sodnike, ki bi kot taki funkcionirali in potem bi seveda tudi ljudje, bi se ljudem hitro povrnilo zaupanje v pravo, v pravno državo in v sodstvo. Ne? Vse je odvisno, torej skoraj vse je odvisno od sodstva samega. Ne? Vse skozi tudi zdaj zasledujeva zakon o medijih, še naprej ga bova, greva na oglase, se vrneva. Dame in gospodje, pogledali si boste oglase, potem pa dokončno, kako dolgo sodišča odločajo o kazenskih, pravnih, gospodarskih zadevah, pravdnih se upravičujem, pa tudi o tem, katere spremembe zakonodaje čakajo Črnača oziroma njegovega naslednika po oglasih. Po čem in kako bi merili učinkovito slovenskega sodstva, kdaj bomo deležni in kakšne bodo spremembe ZKP, se pravi zakona o kazenskem postopku, pa tudi nekaj o tem, kdaj bomo dokončno spet spremenili stečajno zakonodajo, ki bo nekoč morda bolj ščitila upnike. V tem v drugem delu pogovora z nedavnim do nedavnega ministrom za pravosodje in javno upravo, sicer pa programskim tajnikom državljanske liste, dr. Senko Pličanič. Po čem naj mi merimo učinkovito sodstva? Ne? Zdaj nekateri pravniki, ki so zelo kritični, pravimo, da smo mediji tisti, da ne pristajajo na medijske sodbe in tako naprej. Ampak vendarle, kaj je to? Hitrost odločanja, število obsodilnih sodb, število rešenih sodb. Ker dogajajo pa se nam anomalije, afera Satex, okrožno sodišče v Mariboru, okrožno sodišče v Ljubljani, balkanski bojevnik, da o stečajnih upraviteljih in tem prijateljskih poslih ne govoriva. Kaj naj bi bil tisti ključni kriterij? Lejte, v tej situaciji, v kakršni smo zdaj že nekaj časa, je en sam kriterij ključen, pa so še drugi pomembni, ampak že tukaj, pri tem prvem, se moramo najprej ustaviti in to je hitrost sojenja. Ne? Torej, pomembno je skrajšati čas trajanja postopkov na prvi stopni, potem na drugi postopku s pritožbo in postopku z izrednimi pravnimi sredstvi. Ta se mora bistveno skrajšati na 3 oziroma 6 mesecev. Uh-huh. Torej, te številke, 3, 6 mesecev... 17,5 mesecev povprečju okrožna sodišča odločajo o kazenski zadevi. Okrajna 10,7. Pravdne zadeve, gospodarska pravdne zadeve so nekje, kolikor sem gledal statistiko, 11 mesecev na okrožnih, pa potem 10,9 na okrajnih. Zdaj, no, tukaj, zato da bo gledalkam in gledalcem to malo bolj jasno, je treba vedeti, za sodstvo slovensko, tako kot za katerikoli drugi sistem velja, ne, da ni mogoče zdaj kar nasplošno nekih ocen dajati. Treba je bolj natančno pogledati. Ne. Imate sodišče v Sloveniji, katerakoli, okrajna, okrožna, tudi višja, ampak če se omejiva na ta, kjer potekajo postopki na prvi stopnji, okrajna in okrožna, ki delajo zelo dobro, ki zelo dosegajo že recimo nek tak cilj 3-6 mesecev. Ne. Uh-huh.
torej, ki so učinkovita, ki delajo dovolj hitro in imate sodišča, ki so ravno obratno. Torej, ne, ta statistika je neko poprečje in zato ne kaže jasne slike. In enako je razlika tudi med posameznimi vrstami postopkov, kazenski, gospodarski in tako naprej. Pri nekaterih so problemi večji, pri nekaterih manjši. Problemi povezani s časovno dimenzijo, s časom trajanja postopkov. Tako da tudi ta poprečja, ki ste jih omenili, so predolga. In, torej, to je tisto, ko gre za vprašanje, ki ste ga postavili, kako meriti učinkovitost, tako, da sodišča delajo hitro. Ne? Se pravi, da posel, ki ga imajo za narediti, opravijo hitro. Kaj pomeni hitro? Prva stopna 3 mesece, druga stopna 6 mesecev. Ja, ampak mi moramo potem procesne zadeve spremeniti. Bom pa povedal, zakaj. Zaradi tega, ker tožilci bentijo, češ, da še iz vsebine v sodnih dvoranah vse preusmerja na morebitne napake v postopku. In tukaj bi bilo potrebno postopke verjetno malce skrajšati, ne? No, lejte, niti ne gre za samo vprašanje skrajšanja postopkov, pač pa za cel kup raznih... Procesne napake, ne? To mislim, napačno sem se izrazil. Ja, ampak lejte, torej, treba je narediti postopke bolj gladko tekoče, ne? Torej, bolj gladko potekajoče. Del sprememb, ki sem jih predlagal, sprememb posameznih predpisov, se nanaša ravno na to, torej, na spremembe vseh tistih sodnih postopkov, ki torej, zakonom, ki ureja sodne postopke, po katerih sodišča sodijo, to je zakon o kazenskem postopku, zakon o pravdnem postopku, zlasti ta dva sta ključna, ker je cel kup raznih zelo majhnih stvari, ki se jih da popraviti, spremeniti, ukiniti, izboljšati, potem pa v praksi lahko pomenijo bistveno, bistveno bolj gladko in to pomeni tudi hitrejši potek postopka in je tudi to eden od mehanizmov, s katerimi bi dosegli ta glavni cilj, to je hitrejše sojenje ne, in po katerem bi potem lahko merili učinkovitost sodstva. Tako da postopkovne določbe so pomembne, da se pa ne z radikalnimi reformami, da se s tem, da čisto na novo nek postopek urediš, to ni potrebno. Vsem tistim, kar se je v vseh teh letih v praksi pokazalo, ne, ko ljudje, ki te zakone uporabljajo v praksi, tako zlasti sodniki, torej tako sodniki, zlasti oni, kot tudi drugi odvetniki, tožilci, vsi tisti, ki imajo izkušnje, oni najboljše vejo, kje so problemi v posameznih postopkih in ti so problemi so, takšna je bila moja ugotovitev, običajno majhni, niso to neke velike stvari. Z izjemo sodne preiskave, ne, katere ukinitev je tudi bila cilj koalicije, v kateri smo še do pred kratkim bili. Tukaj gre pa za precej velik poseg v strukturo kazenskega postopka, ker je bila ideja ta, da ukinemo sploh ta institut sodne preiskave in to pristojnost prenesemo na državno tožilstvo, kar je tudi edino logično. Na ta način bi tudi sodnike razbremenili. Ti sodniki, ki so zdaj preiskovalni sodniki, bi lahko neko drugo sodniško funkcijo opravljali in bi tudi v tem smislu sodstvo kadrovsko okrepljeno lahko predoseglo ta cilj učinkovitosti, ki si ga vsi želimo. Ne? Res pa je, da po drugi strani je poprašanje, če je državno tožilstvo pripravljeno na to, da prevzame tako pomembno pristojnost, kot je sodna preiskava. Moja ocena je, čeprav, kot sva ugotovila, te pristojnosti nisem imel, torej nad državnim tožilstvom, ampak dovolj dobro sem pa tudi to spoznal, moja ocena je, da niso, že zdaj niso kadrovsko dovolj zekipirani pri obstoječih pristojnostih, kaj šele potem, ko bi dobili to dodatno pristojnost, zato smo rekli, skrati s spremembo zakona o kazenskem postopku, v katerem bi sodno preiskavo prenesli na tožilstvo, bi morali delati tudi na čisto konkretni operativni ravni in tožilstvo kadrovsko usposobiti, bolje kadrovsko usposobiti. Nami spoštovani sodniki ne zamerijo tega vprašanja, pa vendar le kot predstavnik sedme sile sem imel večkrat možnost spremljati obravnave v sodni dvorani. Ne? Vi pravite, da je sodstvo premalo samokritično včasih. Jaz pa bi dodal to morda, da so napram recimo odvetnikom pa tožilci in sodniki morda kdaj premalo usposobljeni. Nisem pravnik, ampak vendarle se vidi, kdo pozna materijo. Doživel sem tudi, recimo, ne vem, situacijo, v kateri dobesedno razpravo vodi nek odvetnik. Poglejte, to je bolj res, da bolj ne more biti. Ne? Jaz mislim, da ves čas sem sicer tudi sam poudarjal hitrost kot pač glavni element učinkovitosti, in to tudi v resnici je. Izkušnje tisoče, deset tisoče v naših državljank in državljanov kažejo, da je slovensko sodstvo res premalo učinkovito. Po drugi strani pa tudi kolegi v stroki, kolegi, ki so tudi preden sem postal minister, leta in leta spremljali sodstvo, so mi dosti krat sugerirali, pa so rekli, poslušaj, ne samo
hitrost, tudi kakovost je vprašljiva, ne, pogosto. Tudi strokovna sposobnost sodnikov, zlasti ko gre za specifične postopke, recimo ravno stečajne postopke, pa tudi nekatere gospodarske in tako naprej, dosti, kar so tudi sodniki sami mi to povedali, ko smo hodili krog kot vlada po Sloveniji, so mi sami to povedali. Ne? So povedali, pogledajte, naši sodniki preprosto niso dovolj strokovno sposobljeni, da bi take postopke peljali. Tako da to je vse res. In potem so nekateri odmevni primeri, nekateri odmevni sodni postopki, kjer se potem še posebej to pokaže, to, o čemer vi govorite, da dostikrat tempo nekega postopka diktira recimo nek odvetnik, da dostikrat sodnik ni dovolj pripravljen in, kar je treba tudi povedati, tudi tožilec. Tako da mi imamo, ne smemo več čas samo sodstva gledati, tudi tožilstvo je treba gledati kot nek sistem, kjer je treba še marsikaj izboljšati. Ne. Zakaj imamo v Sloveniji, zakaj je Vrhovno sodišče tako zasuto, se pravi, z izrednimi pravnimi sredstvi, zahtevami za varstvo zakonitosti, pa veliko krat zadeve pridejo do Vrhovnega in so razveljavljene in vrnjene na prvo stopnjo. Prva stopnja pa je tako, da obsodilne sodbe trajalo recimo, ne vem, 6 ali pa 7 let. Eden izmed takšnih primerov, ne vem koliko konkretno zdaj, v letih je bil recimo primer Satex, ki ga je potem Vrhovno sodišče sodbo razveljavilo. Ne. Ja, lejte, zdaj najprej bi mogoče to povedal, cel kup teh odmevnih primerov in na področju gospodarskih sporov, pa kazenskih. In ti odmevni primeri ravno javnosti dajo vtis v sodstvo, da je neučinkovito. Natančno to in vam povem, v vseh pogovorih, ki sem jih imel z Vrhovnim sodiščem, še posebej z gospodom Masleša, sta se oba s tem strinjala, da je izjemnega pomena, da sodstvo ravno pri odmevnih primerih zadeve pospeši in jih hitro prepelje do konca. Prepeljati do konca ne pomeni obsodilne sodbe ali oprostilne sodbe. Pomeni pripeljati do konca, karkoli že to pomeni. Ne? Da ne bo nesporazuma, da pripeljati do konca pomeni obsoditi nekoga. Pomembno je, da se hitro zadeve zaključijo. Ne? Sveda je potreba sodstvu zaupati, ne? Da jih bo zaključil tako, kot bodo pač dokazi in sicer stanje zadeve kazalo. Pomembna je ta hitrost. Zdaj, zakaj je toliko izrednih pravnih sredstev, zakaj je Vrhovno sodišče zasuto, je vprašanje, na katerega vam jaz zdaj ne znam odgovoriti. S tem se nisem posebej ukvarjal, kakšni so razlogi za to. Lahko bi bil eden od razlogov značilnost, ki pač je v našem narodu, da zelo radi uporabljajo različna pravna sredstva, tudi izredna. Po domače povedano, da se radi tožarijo. Jaz bi pa rekel iz svojih lastnih izkušenj osebnih s posameznimi državljani, ki so me zasuvali z raznimi pismi, elektronskimi in tudi fizičnimi, zlasti po teh raznih medijskih odkritih. Mislim, da tudi dostikrat ljudje v nekem obupu vlagajo vse mogoče, vsa mogoče pravno sredstvo se poslužujejo vsega, ker jim nekdo, nek odvetnik ali nekdo reče, da se lahko naredi, ker preprosto želijo priti do svoje pravice. In moja glavna izkušnja, povezana s sodstvom, v tem mandatu je, da imamo res ogromno število ljudi v Sloveniji, ki nikako ne more priti do pravice. In tudi, ko so vsi postopki končani, ko se tudi na Vrhovnem sodišču že konča, ko ni več mogoče posegati v neko sodbo, so prihajali ljudje, ki so stvari evidentno bile krivične. Ne? Pa ni bilo več nobene možnosti. Ne? Koliko bo nas stalo sojenje v nerazumnem roku? Znana je sodba Evropskega sodišča. Prve tožbe se že dobivajo. Ne? Odškodnine so tukaj. Ne? Teh zadev bo ogromno. Ne? Ja, tudi te ocene nimam, koliko nas bo to stalo, ampak to je zgolj en vidik, ena dimenzija, koliko nas bo to stalo, čeprav sveda tudi ta je pomembna. Ampak, nekdo ne dobi pravice in potem bo še kot davkoplačevalec prispeval za to, da ni dobil pravice. Lejte, to je glavni problem. Ne? Torej, to je glavni problem, da je slovensko sodstvo premalo učinkovito, prepočasi sodi in še večji problem od tega pa je, da tega noče videti. Da nekako ne želi pogledati v ogledalo, ki sem in ga jaz zelo jasno nastavil. Rajše so šli v obtoževanje tega, kar so v ogledalu videli in kar pravzaprav vsi vidijo, vsi, ki imajo, a pa večina ljudi, ki ima kakršenkoli izkušnjo s sodstvom, vam povem, nisem, ne vem, če sem srečal koga, ki ima pozitivno. Ne. Pa to je tudi slovenska lastnost, ali ni, da najprej pogledaš, če je ogledalo umazano šele na to podobo v njem? Ja, samo se tukaj imamo opravka z samostojno vejo državne oblasti, ki upravlja izjemno pomembno funkcijo, izjemno pomembno, sploh v tej situaciji gospodarske krize, ker je še toliko bolj pomembno, da
sistem, ki je pristojen za razreševanje sporov, in to je sodstvo, funkcionira gladko, namazano, v nula, rečemo. Ja, gospod Pličan, nič ne samostojno, ne? Ampak samostojnost, ne? Če sem jaz nekje samostojen, jaz sem, recimo, kot urednik te oddaje, prevzemam tudi odgovornost. Ne? Točno. Sodstvo pa hoče avtonomijo, ko pa se mu da odgovornost oziroma ponudi, pa jo sodstvo v večini zavrača. Poglejte, natančno to je glavni problem. Torej, glavno pristojnost ima sodstvo in s tem pride tudi odgovornost. In ko smo jim želeli za to, da bodo to odgovornost pa lahko izvedli, ne? Lahko je reči, ti si odgovoren, če ti nimaš vzvoda za to, da to svojo odgovornost potem udejaniš. To smo jim želeli zdaj dati. Ne? Zato smo želeli okrepiti pristojnosti predsedniku sodišč, ker smo iskali iz predpostavke. Sodišče je tudi neka organizacija, nekdo jo mora voditi. In voditi z vzvodi, ki so za vodenje, ki jih je človeštvo izumilo za vodenje. Res je, da treba upoštevati specifike sodstva, in da sodišče boš vodil na en način, upravna enota na drug način, ministrstvo na tretji, podjetje na četrti, ampak to pa, da je treba voditi, o tem nobenega dvoma ni. In šele s temi vzvodi bi lahko oni to svojo odgovornost v resnici opravičili, zdaj pa ustrajajo v poziciji, ker ljudje od njih nekaj pričakujejo, oni pa nimajo vseh vzvodov, s katerimi bi lahko to svojo odgovornost udejalni in kar še več od tega je, nočejo teh vzvodov. Tako da to je zelo čudno pravzaprav stališče, ki ga je sodstvo zavzelo in moram reči, da ne razumem dobro, kako da po vsem tem, ko je bilo evidentno, ne, da situacija je takšna in da v resnici to je potrebno, še vedno nekako tega niso sprejeli. Čeprav moram to malo relativizirati, zdi se mi v teh zadnjih tednih mesecih pa le opažam pri njih nekatere premike v to smer, torej, da neka autorefleksija pa je le začela delovati in da so mogoče le se začeli zavedati, da je pa le kaj od tega, kar sem jaz eno leto govoril, res. Ok, greva naprej, kar nekaj še tem še imava časa malo manj. Sprememba zakona o dopolnitvah, in sprememba zakona o kazenskem postopku. 10. januarja je vlada zadevo poslala v parlamentarno proceduro. Kaj se bo zdaj po skrajšanem postopku? Zakaj se tako mudi? To ni en, je to protikrizni zakon? Zakaj po skrajšanem postopku? Ja. Vemo, kaj skrajšan postopek, večina ljudi smatramo, da ve, kaj pomeni skrajšan postopek. Torej, se je zloženo hiter postopek, manj razprave, manj predlogov in tako naprej. No, najprej ne povem, da tukaj gre za neke spremembe, manjše spremembe zakona o kazenskem postopku, ki so, ali pa večji del njih je nastal na pobudo kolega Gorenaka, ki je želel, če lahko temu rečemo, odpraviti razne administrativne ovire v različnih kazenskih postopkih. Razne take ovire, do katerih je prihajalo zlasti pri predkazenskem postopku, torej postopku, ki ga vodi policija. Tako da tukaj ni šlo za neke večje stvari, hkrati smo pa vsi skupaj presodili, da bi bilo dobro to čim prej uveljaviti, tako kot tudi odpravo drugih administrativnih ovir na drugih področjih, ker je zlasti pomembno to za gospodarstvo. Tudi torej, se mudi, ne? Ker je situacija taka, kot je v Sloveniji in je pomembno gospodarstvu, pa tudi zdaj v tem primeru policiji, torej čim prej dati neke, omogočiti bolj gladko postopanje v pač posameznih zadevah, ki jih vodijo. Ne? Policija ali pa, ko gre za odpravo administrativnih ovir na drugih področjih, je pa gospodarstvo tisto, ki je zainteresirano. Tako da to je bil glavni razlog za to hitenje in tudi za te spremembe, ki so, kot rečeno, bolj tehnične narave. Jaz sem si sicer želel celotno spremembo zakona o kazenskem postopku hkrati uveljaviti, to hkrati pa pomeni takrat, ko bi ukinili sodno preiskavo, ampak je potem nekako pri kolegih v vladi prevladalo prepričanje, da demo s temi manjšimi spremembami, ki poenostavljajo določene zadeve, pohitet, potem bomo pa v miru, ker pač ta sprememba je bolj radikalna, kot sem prej rekel, v miru to spremembo kvalitetno pripravili. Jaz sem imel rok nekje do spomladi letošnjega leta in potem takrat pa še vse ostale spremembe zakona o kazenskem postopku uveljavili. Stečajna zakonodaja, zdaj bom povedal pravilne, upam, da je prav, če ne boste me popravili, zakon o finančnem poslovanju in postopkih zoper insolventnost in prisilnem prenehanju, mislim, da je. Ne? Tako imenovana stečajna zakonodaja od decembra je v medresorskem usklajevanju, ki je zdaj in predvsem, kaj se lahko upniki tisti, ki nekaterih postopkih, ki zdaj trajajo, ne bodo poplačani, ker so tukaj ločitveni upniki, predvsem banke v razvpitih tajkunskih zgodbah, dve največji NKBM in NLB, kdaj bo stečajni postopek boljši za upnika, kdaj bo imel upnik večjo besedo pred tem? No, zelo to področje je eno tistih, ki je za gospodarstvo izjemnega pomena in ga željno pričakuje. Eno to novela. Mi smo... Pa pozna je, ne?
pozno, je, to se strinjate. Novela. Veliko se, ne novela, nasploh sprememba. To bi že moglo se spremeniti leta, ne vem, 2009. Se strinjam. In ravno to sem želel povedati. Ko smo mandat začeli, smo nasledili novelo, ki jo prejšnja vlada pripravila. In najprej sem jaz imel namen kar s to novelo iti naprej. Ker smo tudi presodili, mudi se, gospodarstvo čaka, upniki čakajo, ne, in treba hitro odreagirati. Potem pa, ko smo malo bolj natančno to novelo preučili, smo ugotovili, da je premehka, premila, premalo stvari rešuje tistih, za katere se je pokazalo, da jih je treba rešiti. Zlasti okrepiti je treba položaj upnikov in povečati, ali pa sploh spostaviti, ustrezen nadzor ministrstva za pravosodje nad stečajnimi upravitelji, za katere se je pokazalo, da praktično brez nadzora delajo. Da je edini nadzor je zbornica stečajnih upraviteljev, ki pa je dobro pokazala v teh zadnjih tednih, kako nadzoruje. In zato smo rekli, novelo umikamo, pripravili bomo bolj obsežno novelo. Torej, kolikor se to sploh da v nek tak zakon, kakršen je ta, ki je napisan, kako ne temu rečem, res zelo, zelo kompleksno, pa to vam govorim jaz, ki imam dolgoletne izkušnje ravno s pisanjem zakonov, dalo bi se ga moralo drugače napisati. Ne? In smo nekaj, kar se bo dalo glede na obstoječe besedilo narediti, maksimalno bomo naredili, ampak tudi to je treba narediti kvalitetno in strokovno. In tukaj sem se soočil z enim od problemov, ki je sicer splošen problem. Torej, da ni v državni upravi ustreznega strokovnega znanja. Ne? Hkrati je pa naša vlada sprejela samo omejevalni sklep, da ne bo najemala svetovalnih storitev pri zunanjih strokovnjakih in si lahko predstavljate, da smo se znašli v zelo neugodnem položaju. Treba je bilo hitro pripraviti kvalitetno spremembo, znanja za to v državni upravi ni bilo, zunaj pa nismo smeli najemati. Na srečo so se nekateri kolegi, dobri poznavalci, eksperti za to področje, so bili pripravljeni pro bono, torej brezplačno pomagati, In smo potem pripravili zelo, jaz mislim, da je ta novela, zdaj, ki smo jo mi pripravili in tudi dali v proceduro, zelo kvalitetna, gospodarstvo je praktično konsenzualno podprlo, proceduri je, upam, da bo kolega Črnač spravil zadevo naprej v parlament in da bo čim prej sprejeta. Legalna kraja, veste, kaj s tem imenujem, s tem izrazom? Prisilna poravnava. Ja. Kaj s tem narediti? Ne? Ker mi govorimo, da ohranja zdrava jedra podjetja, pa da se podjetja očišči, ampak pogledajte, ne? Lahko zdaj tukaj našteva vsaj 15 primerov, ko je bila prisilna poravnava umetno dihanje na poti do stečaja. Lejte, torej, tudi prisilna poravnava, pa še cel kup drugih vprašanj, ki jih ta zakon, ki ste ga preomenili s tem dolgim naslovom. Ker tukaj je ravno Zalar, ne? Ja. Se opravičujem, da sem padel. Ja. Zalar je tukaj koleba, ukoliko zdaj poplačilo upnikov, ukoliko letih, predvsem na to so se tudi nanašali spremembe in že takrat so mnogi dejali, da bi celo to ukinili. Ne? Ja, lejte, vse to sem želel povedati, da so še druga vprašanja poleg tega, ki bi jih bilo treba drugače urediti. Zato prej pač tega nisem dokončal, pa bom zdaj povedal, naša ambicija je bila še en korak naprej iti in v bistvu, torej, končna ambicija je bila popolnoma reformirati ta sistem, ker se je pa mudilo in ker smo vedeli, da za reformo tega sistema pa rabimo nekaj časa, kvalitetna reforma, ne. Smo potem raje šli s tako novelo, ki je tista najbolj akutna vprašanja uredila. Prisilne poravnave ne. To je bilo načrtu v naslednjem koraku urediti. Ne. Se strinjam, da je bila v preteklosti dostikrat zlorabljena, hkrati pa vem, da so predhodniki, tudi gospod Zalar, torej predhodniki na položaju ministra, iskali eno pravo ravnovesje med na eni strani interesi upnikov, ne, in na drugi strani in njihovi interesi poplačilo nekih terjatov in na drugi strani interesi delavcev, katerih interes je, da podjetje obstane, da se ohrani. In skratka, tu se je pač kompromis iskal, našel se je v takoj obliki, kot je. Praksa je pa pokazala, da ta kompromis, kakršen je bil zakon, očitno ni bil dober, ker se je v resnici v mnogih primerih, zlasti ta institut prisilne poravnave, zlorabljal. To je po eni strani. Ne? Po drugi strani so pa upniki dostikrat ostali z dolgimi nosovi, ne? Ker je po moje presoje vloga stečajnih upraviteljev bila prevelika. Ne? In zato smo ta novela to vprašanje rešuje tako, da to razmerje med upniki in stečajnimi upravitelji prerasporeja v korist upnikov. Nismo pa mogli s to novelo
rešiti vprašanja prisilne poravnave, ker zato bi morali pa zakon na novo napisati. Dajva še malo iti v javno upravo nazaj, da ne bodo užaljeni. Kdaj bo poslovanje z državljankami in državljani, rezidenti in pa tudi med samimi resori, kdaj bo popolnoma elektronsko 2.14, 2.15, pa kako boste rešili tiste, ki informacijsko pač žal niso pismeni? No, zdaj, ko gre za... Oziroma bodo rešili, predvidevate vi, ne? Ja. Zdaj, nasplošno treba verjeti, da informacijska tehnologija ima izjemen potencial. Nasplošno to itak gledalke in gledalci sami veje svojih izkušenj, ko gre za povezovanje ljudi. Ne? In zdaj, če pa uporabno to pri izvajanju državnih pristojnosti, je pa potencial praktično brezmejen. Res je, res ogromna potencijala ponuja informacijska tehnologija. In tako da tukaj smo imeli in še imamo velike ambicije. Ne? V resnici je plan bil do leta 2015, pravzaprav 14-15, celotno poslovanje znotraj javnega sektorja in tudi med javnim sektorjem in gospodarstvom v čim večji meri, ne, ponekod smo imeli za cilj tudi v celoti, prestaviti ali pa prenesti samo na elektronsko obliko. To je zdaj eno. Res pa je, da obstoja ta tako imenovana digitalna ločnica, ne, med tistimi, ki so čisto in, ki to obvladajo, znajo uporabljati ta orodja in kar velikim številom, ne samo med starejšimi, tudi med malo manj starimi, ki pa imajo težave. Ne? In sveda, zato je tudi ta vlada, to niti ni bil moj resor za to pristojen, pač pa resor kolega Turka, pripravila cel kup programov, kako tudi z sodelovanjem različnih nevladnih organizacij, kako to digitalno ločnico, torej ta, to razliko med, ne, med potencijalom, ki jo neki internet ali pa neki drugi elementi, pa orodja znotraj informacijske tehnologije ponujajo in tem, kaj ljudje vejo, kako čim prej preseči, preprosto z izobraževanjem, osveščanjem in tako naprej. Ne. Čisto pri koncu sva, ne, mogoče eno malce provokativno vprašanje, ko so izbruhnile vse te afere, ste šli prelistati svoj doktorat pa pregledali, če je vse vredo z navajanjem biro. Lejte, nisem šel, na to nisem nikoli pomislil. Moj doktorat je pa res popolnoma izviren, ker sem se tudi lotil ene take teme, že naslov je bil tak, da ga marsikdo ni razumel. Vpliv entropije na pravno urejanje voda. Jaz sem se ukvarjal z vprašanjem odnosa človeka do živali in rastlin. Bolj kot čisto pravno, tehnično vprašanje so me zanimala filozofska vprašanja, zakaj je človek, zakaj uničuje naravo in pa okolje. In kaj bi bilo treba, ne, na čisto te temeljni, potem tudi pravni, recimo ustavno pravni ravni, spremeniti, da bi se ta odnos spremenil in da bi človek postal bolj spoštljiv do živali in rastlin, do okolja na splošno. Tako da tudi na globalni ravni, v času, ko sem delal, se s to temo noben ni ukvarjal, sem takrat šel vse čekirati, tako da mislim teh bojazni, da bi mi kdo kaj takega očitev ni. Kot ljubiteljski fotograf, kateri so najlepši motivi za vas? No, najlepši motivi so motivi narave, o tem ni nobenega dvoma in znotraj tega bi recimo lestvico prvih treh lahko navedel takole. Slovenske gore, ali pa slovenska narava, zlasti gore, prvo mesto, drugo mesto, zahod ZDA, Arizona, Utah, dežela rdečega kamna in na tretjem mestu dežela s podobno barvo kamna, to je Avstralija. Bojda, v življenju ne grešite, ne? Okoli 1000 metrov je nadmorska višina, kjer ste pogostali. Ja, jaz v resnici sem se pred 5-6 leti iz Ljubljane preselil na Gorenjsko, ravno na to nadmorsko višino, tako da sem na varnem. Res pa je, da zdaj med časom ministrovanja sem pa imel službeno stanovanje v Ljubljani. Preprosto ni se dalo pri tem tempu niti pomisliti na to, da bi se vozil. To je 3/4 približno vsako smer, tako da sem bil kar v centru Ljubljane. Bojda, ste včerajma obljubili, da boste imeli kljub temu, da ste minister, ko ste postali minister, dovolj časa je danes več časa za njo in kaj pravite o vaši vstopu v politiko? Ja, no, imam hčerko pa sina, sin ima 11 let, hči pa 9, zdaj sem imela rojstni dan pred kratkim. Ja, obljubil sem to v resnici ima na začetku mandata. Zdaj, to obljubo sem, te obljube sem se striktno držal, ko je šlo za vikende. Med vikendi sem bil vedno z njima, med tednom pa nikoli. Med tednom sem namreč delal približno od 5 zjutraj do 1 zjutraj, tak je bil približno moj tempo, tako da bodo tudi gledalke in gledalci imeli eno predstavo, kako to zgleda. In moram reči, da v tem enem letu, ko nisem več v tem tempu,
ugotovil, da z tega vidika je bilo čisto v redu, da sem nastopil, ker da bi 4 leta na ta način se z otročkoma videl samo čez vikende, to ne bi bilo v redu. Ne bi bilo za njih v redu, pa kar je ključno, pa tudi jaz sem že začel čutiti, da je to premalo. Ne. Sicer pa sta ves čas podpirala vstop v politiko, veliko sem se pogovarjal z obema, zlasti s sinom, moram reči, da mi je ogromno koristnih sem svetu dal, oba sta mi jih dala, veste, otroci imajo intuicijo, saj v tej starosti še popolnoma nedotaknjeno in se je treba z njimi pogovarjati in jim zaupati. Kot ti kaj svetujejo, ko gre za politiko ali pa za karkoli drugega. Splošno vprašanje lahko pa ga vzamete tudi personalno. Je človek pri 50 letih ravno dovolj zrel, da zapusti v politiko ali dovolj naiven, da se vanjo še poglobi? Spet ena od vaših odličnih vprašanj. Ja, zdaj, za mene velja, da sem ravno v primerni starosti, da začnem gore premikati. Na splošno tudi v politiki. Tako da mislim, da tisto, kar se bo tu dogajalo, me še čaka. Čim več premikanja gora, ne, vizualno pa tudi skozi objektiv. Ne, in hvala za prijetni klepet. Hvala. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prišli smo do konca, mislim, da zanimive oddaje. Upam, da vam je bilo všeč, da ste našli tematiko, ki vas zanima in da velja z naše strani vseh državljank in državljanov apel, da bo v tej državi dokončno vladalo pravo. Tisto pravo, ki je dostojanstveno in nenazadnje spoštuje temeljne človekove pravice. Dajte še naprej življenje dnem. Hvala za vašo pozornost. Vidimo se prihodnji torek. Lahko noč.